Koncept prevzemnih mest knjižnicam omogoča, da lahko članom ob naročanju gradiva v COBIS Plus prepustijo izbiro, da v različnih oddelkih knjižnice, v čitalnicah, 24-urni izposoji, s pošiljanjem po pošti, prevzemajo rezervirano gradivo. Knjižnica se odloči, ali želi uporabljati funkcionalnost prevzemnih mest ali pa dela kot do sedaj, brez njih. Če knjižnica želi vključiti prevzemna mesta, sporoči to na podporo v Izum in se na to dogovori s predstavniki Izuma, kako naj bodo prevzemna mesta organizirana, ves vnos podatkov COBIS 3 pa opravimo v Izumu. Knjižnica se za uporabo prevzemnih mest odloči v primeru, ko želi, da je gradivo dostopno uporabnikom med različnimi oddelki, ko želi uporabnikom omogočiti spletno naročanje gradiva v paketnike ali ko želi uporabnikom omogočiti spletno naročanje gradiva po pošti. Z uporabo prevzemnih mest se omogoči boljša izkoriščenost gradiva v knjižnici in racionalnejše prehajanje gradiva med oddelki. Knjižnica pri tem zagotavlja fizični prenos gradiva z lokacije, kjer gradivo trenutno je, na prevzemno mesto, ki ga je izbral član. Prenos na prevzemno mesto je lahko na željo knjižnice povezan s stroški, ki se samodejno tvorijo. Če pogledamo najprej, kakšna je sprememba v COBIS Plus pri knjižnicah, ki imajo prevzemna mesta. Na primeru Romana Alamut, se pravi pri izvodih vidimo gumbe za rezervacijo in pod njimi simbol za prevzemna mesta. Se pravi, pri vsakem gradivo vidimo, na katerem prevzemnem mestu ga lahko prevzamemo. Prvega v Dobovi, drugega na Vinškovi ploščadi. Če pogledamo na primer Koža, imamo več prevzemnih mest, zraven tega je tudi dostava po pošti. Ali če pogledamo recimo v Bežigradu, imamo tudi več prevzemnih mest in recimo ena med njimi je paketnik. Zdaj pogledamo, kako je z urejanjem zaračunavanja prenosa med prevzemnimi mesti. To zaračunavanje se napravi s kombinacijo vnosa v lokalni šifrant 329. Tukaj določimo kode z določenimi pravili zaračunavanja prenosa gradiva med prevzemnimi mesti. Prva vrstica ponazarja primer, ko iz prevzemnega mesta Šiška prenašamo gradivo na katerokoli drugo prevzemno mesto. Koda 33 ponazarja primer, ko iz kateregakoli prevzemnega mesta prenašamo gradivo v Šiško. Koda 44 predstavlja konkreten primer, ko iz knjižnice Bežigrad prenašamo gradivo v knjižnico Šiška. In zadnjo, recimo koda 11, predstavlja primer, ko zračunavamo prenos gradiva iz katerega koli prevzemnega mesta v katerokoli prevzemno mesto. Se pravi, tukaj smo določili kode za različne prenose gradiva. Te kode potem povežemo v ceniku. Pogledamo primer za pavšal za prevzemna mesta. Za vrsto storitve za prevzem je 29, prevzem na drugi lokaciji. Določimo kode iz šifranta 329, ki smo si jih malo prej ogledali, tukaj je koda 11. Vnesemo ceno, vnesemo način obračuna programski. In to je to, s tem smo povezali ceno z kodo iz šifranta 329. Tukaj so še drugi primeri, se pravi prevzem iz Šiške, koda 22, za svojo ceno in tudi za načinom programske nastavitve. Se pravi, na ta način po želji lahko oblikujemo celoten majhen cenik za prevzeme na različnih prevzemnih mestih. Če si sedaj pogledamo, kako so oblikovani podatki o prevzemnih mestih. Prevzemna mesta najdemo v segmentu izposoja in se pravi lahko po njih normalno iščemo in tako enako kot velja za vse ostale razrede. Če si recimo na primeru Šiška pogledamo podatkovno strukturo, oznaka predstavlja ime, ki se uporablja v COBIS 3,
ime predstavlja ime, ki se uporablja v COBISS Plus. Potem vnesemo vrsto prevzemnega mesta. Imamo štiri vrste prevzemnih mest. Eno je običajno prevzemno mesto, se pravi za prevzem gradiva, to je običajen pult v oddelku, v čitalnici ali kaj podobnega. Naslednja je dostava gradiva, se pravi predstavlja mesto, kjer urejamo pošiljke za pošiljanje gradiva po pošti na dom. Tretjo je prevzemno mesto za medknjižnično izposojo. To nastane avtomatsko, če knjižnica uporablja medknjižnično izposojo in se uporablja za namene medknjižnične izposoje. Zadnja je pa prevzem gradiva v paketniku, to pa predstavlja, se pravi, prevzemna mesta z skupinami paketnikov, ki so nameščeni recimo na pročelju knjižnic, na kakem drugem javnem prostoru. Vsako prevzemno mesto je vezano na določen oddelek, na en sam oddelek in tudi podlokacije so povezane z prevzemnimi mesti. Se pravi, vsaka podlokacija oziroma gradivo vsake podlokacije je povezana z enim samim prevzemnim mestom. To gradivo potem predstavlja matično gradivo tega prevzemnega mesta. Podlokacije seveda lahko več. Potem imamo tu aktivnost prevzemnega mesta, delovni čas, telefon, pomba in nekatere podatke, ki se uporabljajo za označevanje paketnikov, prevzemnih mest za paketnike. Pravila, katero gradivo lahko na katerem prevzemnem mestu uporabniku ponudimo, določimo v dveh delih. Se pravi, ena je seznam prevzemnih mest, ki ga določimo tukaj. Prvo je vedno ta isto matično prevzemno mesto, se pravi, gotovo gre gradivo iz tega prevzemnega mesta na njihov pult in ostala prevzemna mesta, ki jih določi knjižnica. Ta seznam je potem osnova za prikaz v COBISS Plus. Ta drugi del pogojev so pa pogoji, ki so vezani na samo prevzemno mesto, se pravi, katero gradivo se sme tukaj omogočiti. Pravila so kombinacija lastnosti iz polj 9967 in iz bibliografskih atributov in iz statusov izposoje. Poskusimo zdaj opraviti celoten postopek rezervacije in obdelave te rezervacije. Poskusili bi rezervirati gradivo v Šentvidu in sicer bi ga dali na prevzemnem mestu Šiška. Ne? Rezerviramo gradivo, se prijavimo, spet se nam pojavi enak seznam, se pravi tudi na osnovi informacije o ceni se lahko odločimo, izberemo Šiško, dobimo to znano informacijo, kjer je poleg člana, se pravi tudi prevzemno mesto napisano. Pogledamo, kaj se je zdaj zgodilo v COBISS 3, se pravi, bil je ta član rezervacije v Šiški ni. Rezervacija vedno nastane v oddelku, kjer se gradivo trenutno nahaja. Šentvid. Imamo rezervacijo v statusu O. Rezervacija je prispela. Če pogledamo poleg izbranega prevzemnega mesta, ima knjižničar možnost videti tudi vsa ostale prevzemna mesta, ki so nekatera označena z zvezdico, druga ne. Zvezdica pomeni, da si član trenutno ne bi mogel izposoditi, ne bi mogel izbrati tega prevzemnega mesta, lahko ga pa izbere knjižničar. Knjižničar lahko izbere poljubno prevzemno mesto. Torej, vidimo, da je gradivo rezervirano in tako kot doslej v mestu za obdelavo rezervacije obdelamo rezervacijo. Pogledamo med prispele rezervacije, tukaj je naša rezervacija in se pravi kot običajno, ko smo se odločili obdelati rezervacijo, jo damo v obdelavo in jo gremo poiskati v skladišče v prosti pristop
ali kamorkoli že. Ta rezervacija je zdaj v delavi. In ko gradivo najdemo, ga prinesemo v pult, pa zaključimo obdelavo. In s tem je gradivo obdelano. Naše gradivo je obdelano. In tako, se pravi, obdelujemo rezervacije, ki nam prispejo. Takrat, ko se pa odločimo, da bomo gradivo prenesli na prevzemno mesto, pa lahko to tudi označimo na prevzemno mesto. Na ta način bomo vedeli točno, da je to gradivo na poti na prevzemno mesto. Spet je treba skenirati gradivo. In če pogledam zdaj na poti na prevzemno mesto, imam to gradivo. In zdaj se pravi lahko vso gradivo, ki ga želim prepeljati na drugo oziroma na drugo prevzemna mesta, vidim tukaj za tem filtrom na poti na prevzemno mesto. Dosem obdelamo ta gradiva v oddelku, kjer se gradivo trenutno nahaja. Se pravi, če bi imeli gradivo, ki bi imelo prevzemno mesto, to ta isto, kjer se zdaj nahajamo, se pravi Šentvid, potem ga obdelamo tako, kot smo ga obdelovali do zdaj in tega niti ne bi prikazoval. Zdaj se pravi, gradivo več ni tukaj, poslali smo ga na drugo prevzemno mesto, s kombijem, peš, kakorkoli, in tudi mi se zdaj preselimo v drugi oddelek. V Šiški pričakujemo to gradivo. Ko gradivo prispe, ga obdelamo v oknu, ki je vezano na mesto za prevzem gradiva, se pravi pripravi gradivo za prevzem. Tukaj obdelujemo vso gradivo, ki je iz katerega koli drugega prevzemnega mesta prišlo k nam in ga bo uporabnik pri nas prevzel. In zdaj tukaj vidimo enako gradivo, kot smo ga videli prej, naše gradivo je pod tem filtrom tukaj prikazano. Ko gradivo prispe, ga normalno pripravimo za prevzem. To je enaka metoda kot pri mestu za obdelavo rezervacij, s tem, da tukaj je omejena samo za tisto gradivo, ki ima prevzemno mesto tukaj. Se pravi, spet skeniramo gradivo. Če pogledamo prispele rezervacije v obdelavi za prevzem. Se pravi, to gradivo je pa zdaj že v statusu V in tako kot je prišlo v status V, je tudi že v ozadju upravljena medoddelčna izposoja, saj gradivo dejansko pripada oddelku 21 Šentvid. Poglejmo. Se pravi, smo v oddelku Šiška, vidimo, da imamo status V, prevzemno mesto je Šiška in če pogledamo, to gradivo je tudi medoddelčno izposojeno. Se pravi, od te točke naprej, ko je gradivo na prevzemnem mestu v statusu V, grejo vsi postopki naprej enako, kot smo vajeni doslej. Poskusimo zdaj še rezervirati to gradivo. Šli k drugemu članu. In bomo v katalogu poskusili rezervirati to gradivo. In ga bomo zdaj rezervirali po naslovu. Če se zdaj vrnemo k prvemu članu, zdaj med tem časom je verjetno že član prišel po gradivo, torej mu ga izposodimo in po 3 tednih, ko je član gradivo prebral, ga tudi vrne. Gradivo vrne, gradivo je rezervirano. Se pravi, medoddelčni je posvojen izvod in ga kljub temu dodelimo naprej,
in član ni bil obveščen o prispelem rezerviranem gradivu, saj je še prezgodaj. Obveščen bo takrat, ko bo gradivo v statusu V, in to v Šentvidu. Poglejmo, kaj se dogaja pri članu, ki je imel rezervacijo. Se pravi, rezervacija je prešla v O in prevzemno mesto je še vedno Šentvid. In zdaj bi se zadeva lahko odvila podobno, kot sem jo prikazal na začetku, ampak iz Šiške v Šentvid. Poglejmo še nekaj stvari. Rezervacija gradiva s statusom O, torej vedno nastane v tistem oddelku, kjer se gradivo nahaja. Medtem ko se gradivo dodeli članu status V, vedno na prevzemnem mestu v oddelku, kjer bo član gradivo prevzel. Podobno je tudi pri rezervaciji neprostega gradiva. Ko se ob vračanju gradiva to dodeli prvemu v rezervacijski vrsti, nastane v oddelku vračanje lahko. Lahko nastane rezervacija s statusom V, če je oddelek prevzemnega mesta enak oddelku vračanja in je prevzemno mesto vrste prevzem gradiva, torej ni predalnik ali pošiljanje po pošti. In ne gre za vračilo preko SIP2 protokola, se pravi knjigomat in podobno. Rezervacija s statusom O in statusom v obdelavi pa v vseh ostalih primerih. Torej, rezervacija s statusom O z statusom v obdelavi pa v vseh ostalih primerih. Povedali smo že, ko je gradivo s statusom V, so vsi postopki enaki kot brez prevzemnega mesta.